Včasih črno prekrije zeleno, žarek sonca jeseni zbledi. In če misliš, da to ni pošteno, le zaupaj mi. Spomni se, da smo skupaj ujela malo sreče in malo strasti. Vse, kar zdaj sva in kar sva imela, naj ti govori. In zaupaj, saj sva skupaj. Nekaj nežnega, z nama se igra. Le zaupaj, ne obupaj. Naj ti iz srca sije mavrica. Tam naj bo za naju, nekam vse hiti, ljubezen naj bo tista, ki se ji ne mudi. In čas naj le zamrzne, v objemu je toplo, v srcu polnem upanja, v svet se lepši zdi. Vsaka nov spomin, milijoni ne na zvezda, vse kar je lepo, na enem svetu ti in jaz, kot del neba, zasijeva. Draga nevesta in ženin, spoštovani priči, dragi svatje. V imenu upravne enote Slovenske Konjice ter v najinem imenu vam izrekam prisrčno dobrodošnico. Draga zaročenca Jasmina Jelovšek in Timotej Bečan, danes sta prišla, da skleneta zakonsko zvezo in si s tem ustvarita trdno, trajno in srečno življenjsko pot. Z vama so prišli tudi vajni sorodniki in prijatelji. Vsi prisrčno pozdravljeni. Veseli me in čast mi je, da lahko sklenem vajno zakonsko zvezo. Danes smo 18. junija 2022 in prepričan sem, draga Jasmina in Timotej, in tudi osebno si želim, da vam bo ta datum ostal v kar se da lepem spominu skozi vse dni vajnega življenja. V zakonu sta zakonca enakopravna. Zakonca sta se dolžna spoštovati, si zaupati ter si medsebojno pomagati. Svobodno odločata o rojstvu otrok. Do otrok imata enake pravice in dolžnosti. O skupnih zadevah odločata sporazumno. Priči. Spoštovana nevesta Jasmina Jelovšek, ali je vaša resna, odločna in svobodna volja, da vzamete navzočega ženina Timoteja Bečana za moža v zakonsko zvezo? Da. Prav tako vprašam tudi vas, spoštovani ženin Timotej Bečan, ali je vaša resna, odločna in svobodna volja, da vzamete navzočo nevesto Jasmino Jelovšek za ženo v zakonsko zvezo? Seveda. V znak soglasja in sklenitve zakonske zveze si prosim izmenjajte prstano in podajte roko. Moja misel je tvoja, tvoja želja se spleta v svet besed. Tvoja moja je resnica in njej je najin svet. Ljubezni lačen si našel meni, o z menoj postal drugačen, postal si moj. Hočem iz teboj obstane čas.
Na podlagi te skladne in pred obema pričama podane izjave razglašam, da je vajna zakonska zveza pravno veljavno sklenjena. Za konec še, draga Jasmina in Timotej, najina želja. Naj vajna reka življenja najde mirno pot v srečo, varen pristan ob obali želja, ki v trenutkih tesnobe pomeni več kot vse bogatstvo. Sveta ne boji, pa čeprav se zdi, da nevarno živim, a verjeti mu smem, a rada obodovim, kot nekdo, ki imel me bo rad. Teh očeh je resnica, in srcu zaupanje, naenkrat se življenju predaš. Za menoj so nevihte, pred menoj sončen dan, tega jutra nikomur ne dam. Ko nocu prišel doma. Vodi reka, ki teče zagnana, vodi polje, ki vedno radi, vodi morje še neraziskano, gora, ki stoji. Vodi misel, ki rada nasmeje, vodi čustvo, ki divje gori, vodi človek, ki hodi hitreje, vodi brez krvi in zaupaj, saj sva skupaj. Sila čudežna, z nama se igra, ne zaupaj, ne obupaj. Konec koncev sva, le zaljubljena. Žarek sonca jeseni zbledi, in če misliš, da to ni pošteno,